Pa sem pa alergije fasala. Mislim, kaj sem pa s tistem počela. Tle vidite ene knjige, tle je noter vse v te alergije opisane, zelo natančne. Tako da jaz sem zelo na hiter opisala, skratka, je bilo toliko grozen, da sem jaz z roko bila navajena, ker me je toliko srbel noter, da sem z roko šla v žrelo in se noter popraskala. Pol veste, koliko je bilo hudo. Zdaj ne govorim, kakšne tablete, vse sem jedla, ne vem, kakšne šprice sem imela, kapelce, vse sorte stvari. Dokler se spet nisem odločila, da jaz hočem nekaj narediti. To sem sicer mogla počakati, da sem bila polnoletna, da sem lahko nekaj naredila. Ampak da ne v te misli. Tudi v prvi razred mi niso hoteli sprejeti, a veste? Ne. So rekla, da sem za šolo s posebnimi potrebami. Pa park sem bila v 8. razredu, zdaj imajo sicer 9 razredov, ampak v 8. razredu je psihologinja rekla, da jaz naj pa grem na 3 ali pa 4-letno tehnično šolo ali pa eno tako šolo, kjer nekje po 3-4 letih nekaj bom, ker pa itak ne bom nič naredila. Tako da izzivov 101. Na kar so mi doma skozi govorili, no, to sem že itak skozi poslušala, ti si preobčutljiva, ti narobe misliš, ti narobe delaš. In potem sem rekla, če jaz vse narobe delam, ja pa moram jaz nekaj narediti. In pa sem začela jasno delati, zelo močno delati. In študirala sem 5 stvari istočasno. Uradno sem delala magisterij in doktorat, zraven sem študirala neurolingvistično programiranje, študirala sem metodo z dotikom do zdravja, študirala sem kraniosakralno terapijo, no, se jih je bilo očitno še več. Študirala sem jogo in študirala sem homeopatijo. Včasih tudi spat nisem šla. Zato, ker sem hotela sebe spremeniti, ker sem neizmerno hotela življenje imeti drugače. No, od vseh teh stvari mi homeopatije ni uspela narediti. Narejen imam 2 od 3 let. Tako da vse ostalo sem vse do zdaj zaključila. Zato, ker sem hotela spremembo. In prva stvar, ki je pomembna, je vaša odločitev. Kaj boste naredili s svojim življenjem?